Lepo pozdravljeni in dobrodošli na letošnjem prvem webinarju. In glede na to, da smo nekako v izdihljajih meseca januarja, so še dovoljena voščila, zato vam v imenu našega podjetja najprej zaželim eno uspešno, zdravo in pa predvsem leto polno pravih odločitev. Zdaj tisti, ki ste z nami bili že večkrat, ste tudi morda redni spremljevalci, se še spomnite, da smo lansko leto začeli z BI trendi in kako trendi splošni vplivajo v bistvu na nas, na naše delovanje, na naše podjetje, okolico. In ugotavljamo, da so te trendi, katere smo nekako opredelili, ustrezno tudi zaznali. So pa imeli te trendi še večji vpliv na nas, na našo okolico, na samo tehnologijo, kakor smo morda predvideli. Se pravi, premiki, ki so se zgodili, vložki, kateri so bili v ozadju v tehnologije in kakršne smo napovedovali, so bili višji, in pa hitrost implementacije tehnologij pa se dejansko iz dneva v dan izvaja hitreje. Opažamo, da so te trendi seveda pomembno vplivali tudi na sam BI, in na drugi strani tudi, da čedalje več podjetij prepoznava potrebo po implementaciji BI orodij in seveda na drugi strani tudi umetne inteligence. Velikokrat pa naletimo pri teh pogovorih, pri projektih, na kar kakšne morda dezinformacije, neustrezno razumevanje, zdaj kaj sploh je mogoče z BI-om, kaj je mogoče pod določenimi pogoji. In ravno to nas je nekako peljalo v misel, da dajmo začeti to leto z samimi osnovami, res tistimi basicsi, to se pravi, da predstavimo tisto, kar je morda najbolj pomembno, da konec koncev lahko potem v podjetjih skalate posamezne tehnologije in da vam ta tehnologija tudi podpira vašo rast. Zdaj, da pa osvetlimo, kako pomembni so te temelji, predvsem zakaj in kaj lahko dejansko dosežemo s to tehnologijo, če bodo koraki razvoja seveda ustrezni in pravi, smo mogli pa tudi izbrati nekako najbolj pravo osebo, katera bo morda najlepše povezala te svetove med sabo. In ko smo razmišljali, kdo bi to bil, smo nekako rekli, da je bilo to dobro, da je oseba, katera je nekako že v Sloveniji tudi od samega začetka pomagala pri razvoju BI-ja, in je v bistvu lahko iz svojih bogatih izkušenj in pa znanja nekako prikaže najvišjo dodano vrednost tudi za naše udeležence. Zato smo se odločili, da bo nekako tale ABC v BI-ju predstavil kar naš direktor Rok Pernat. Rok, živijo? Živijo, pozdravljen. Ja, kar dolgo pot si že v bistvu prehodil na tem področju. Veliko vrhunskih rešitev skreiral in pomagal skreirati v podjetjih. Naredil verjetno na tej poti tudi kakšno napako, katera ti je pa konec koncev pomagala, da si danes morda malo modrejši, pa imaš kakšno izkušnjo več in pa tudi kakšen razmislek več, da lahko morda podaš našim strankam, pa tudi danes našim udeležencem, kaj je mogoče tisto, čemu je pa vsem dobro, da se izognejo na tej poti, Zdaj, kakor veste, tisti, ki nas poznate, je ena izmed naših glavnih vrednot v podjetju transparentnost. Zato bom tudi jaz zelo transparenten zdajle in povedal, da pač se mi z našimi gosti in pa nekako tudi na take webinarje, kar vnaprej dobro pripravimo, tudi malo si podamo vprašanja, katera bodo in tako naprej. No in danes bom tudi jaz transparenten in povedal, da pa mi da z Rokom pa bova danes malo več stvari pustila na ključijo, pa bova se, ajmo reči, malo takole igrala tudi konec koncev na samem webinarju. Tako da preden Rok začneva in bom ti tudi predam besedo, morda še čisto, temu eno navodilo in prošnja tudi za naše poslušalke, poslušalce in pa seveda gledalke in gledalce, da imajo možnost in si dejansko želiva to današnji webinar narediti čim bolj interaktiven. Imate možnost preko rubrike Q&A postaviti tudi kakšno vprašanje vmes. Bom jaz poskušal potem nekako Roka peljati skozi te vaše vprašanje in teme, katere boste izpostavljali, tako da jih lahko zastavite, kar vas takoli bo zanimalo, ali bova tekom, ali pa na koncu pač poskušala na vse vaše dileme tudi odgovoriti. Tekom samega webinarja bom skreiral določena vprašanja in vam jih bom poslal preko pojavnih oken, se vam bo na zaslonu pojavilo vprašanje, pa vas prosim, če lahko tudi tekom tega odgovorite, tako vas na to ne bom nič posebej opozarjal.
Zdaj, Rok, sem si pa želel v začetku, ne? Se veš, ti vedno praviš, da mora biti nekak nosilec, predavatelj oziroma moderator webinarja, advokat stranke, ne? In poslušalca, ne? In zato sem jaz, ko sem nekako si tudi zamišljal, kako bi ta webinar potekal, si zamislil, da poglej, Primož, kaj so tisti miti, kateri nekako veljajo v BI-ju. In jih sem rekel, lej, 3 bom Roku prebral, bom povedal, in od tebe želim, da nekako na njih opredeliš tekom tvoje predstavitve. Okay? Tako da, Okay. prvi mit je, da pri projektih uvajanja data-driven kulture je najpomembnejša tema, ki jo mora podjetje nasloviti, izbira tehnološkega okolja, orodja, kjer se bo pač nekako zadeva implementirala. Okay? Drugo, v podjetju, jaz sem zaposlen v določenem podjetju in že imam. Lahko tega bom vse pozabil, če boš preveč jih dal naenkrat. Lahko tudi, če želiš, lahko tudi pred. Zlata ribica, na hitro pozabil. Okay. Jaz mislim, da je to mit. Ne? Se pravi, tehnologija je izjemno pomembna, ampak jaz verjamem v to, da če imaš ti, ne vem, najboljših 20-30 orodij na svetu, da vse ideje lahko zrealiziraš s katerimkoli toolom že hočeš. To je, globoko verjamem v to. Je pa kako to narediš, razlika v tem, ali ti uspe ali ne. Super. Verjetno boš kaj več o tem tudi povedal zdaj. Ja, smo full fani Power BI-ja, ampak jaz mislim, da se velika, pa večina stvari da narediti z marsikim. Ok, super. Drugi mit. Sem zaposlen v določenem podjetju, že imamo implementiran ERP, uporabljamo CRM, morda še druge sisteme in Excel, a to že pomeni, da sem data-driven? Ja, si data-driven, sam nisi pa učinkovit pri njem. Predolg traja, da prideš do informacije. Mislim, da smo vsi data-driven. Daš v Google Maps, da hočeš nekam prideti, pa sprejmeš odločitve, a boš šel levo ali desno, ker je gužva tam. To je seveda data-driven. Okay, to se pravi, če te prav razumem, če pri odločitvah uporabljam podatke iz nekih sistemov, kakorkoli, lahko je to splet, me to že nekako uvršča, da sem data-driven. Ja, sem pač tvoja zrelostna faza je relativno nizka. Okay. Frekvenca, količina odločitev, ki so data-driven, je premehna. Okay. Počasen si. No, me zanima, če boš kaj še o tem povedal kasneje. Ja. In pa tretji, se pravi, zdaj se veliko govori o umetni inteligenciji. Obljublja ogromno, predvsem mi pa obljublja samostojnost in preprostost, konec koncev uporabniškega vmesnika. To se pravi, jaz se z AI orodjem, z UI orodjem pogovarjam v naravnem jeziku, pogovornem jeziku, si dopisujem in ali bo, se pravi, jaz sem na eni strani te sisteme, katere sem omenil, zdaj bi predvsem še umetno inteligenco pripeljal zraven, ker valjda mi to obljublja. In ali mi bo AI sam znal odgovoriti, recimo, kaj je vrednost moje prodaje v podjetju, kakšen imam poslovni izid in kakšen bo rezultat takšnega pogovora z AI-om. In pa na drugi strani obljubljam mi, da mi seveda samo napisal na otroke, zgradi mi poročilo recimo o prodaji in ali bom dobil ven ustrezno poročilo. Dobro vprašanje. Ne vem, jaz impresivno opazujem, kako hitro zdaj napredujejo te tehnologije in najbrž res bo nekoč s prompti možno napisati pač cel reporting in zdevelopati vse, kar potrebujemo in moramo danes grozen delati, ampak to je najbrž neka, pa vem, bližna prihodnost, da jim reči. Ampak ne, nobenih teh stvari ne bo moč zgenerirati, če okolje ne bo postavljeno na način, da bo na varen način lahko ta tehnologija prišla do teh podatkov. Se pravi, v nobenem primeru ne boš se ti kar odprl vse svoje informacijske sisteme preko zdaj pa kar vse ber, pa tako naprej. Seveda si tega ne moš dovoljiti. Tako da jaz mislim, da je izjemno pomembno, da živimo v času priprave na to dobo in da pripravimo pravilne informacijske rešitve, okolje, v katerem bo potem ta stvar, ko bo zrela, lahko počela vse potrebno. Okay. Tako da delno ja. Mislim, da je to dober uvod v tvojo temo, tako da evo, ti kar predajam besedo. Hvala ti, Primož, za ta uvod. Res se nekaj, moram priznati.
Zdaj pa, ker imamo vsebine res veliko, časa pa relativno malo, bom poskusil iti čim hitreje čez vsebino, ki smo jo danes pripravili. Vseeno pa se mi zdi higienično in lepo, da z mnogimi se danes vidimo prvič in da se predstavimo, se pravi, Rok Pirnat vodim podjetje B2BI ali pa B2BI, kakorkoli že na obe imeni se odzovemo. To je podjetje, ki trenutno zaposluje 35 vrhunskih strokovnjakov. Se radi pohvalimo, da je 50% naših zaposlenih magistrov matematike. Smo zelo v data science, v analitiko usmerjeno podjetje, se ne ukvarjamo z zbiranjem podatkov, se ukvarjamo z njihovo obdelavo. Zato imamo vse svoje storitve nekako v 4 stebrih. Eno je razvoj podatkovnih skladišč, pa danes lahko rečemo podatkovnih jezer, potem razvoj BI sistemov, ki so seveda semantični modeli in pa vizualizacija podatkov, kjer management potem pride do samih podatkov, ne? In pa potem napredna analitika, kamor noter sodijo vsi koncepti strojnega učenja, torej machine learninga in AI-ja in vse ostale komponente. Zdaj, ker izhajamo iz B2 skupine, smo ta DNK, da znamo prenašati svoje znanje, ohranili tudi v B2BI-ju. In imamo velik poudarek dajemo tudi razvoju analitičnih kompetenc, ker je to pravzaprav predpogoj za to, da sama transformacija naših strank v data-driven kulturo uspe. Tukaj nekaj naštetih naših standardnih modulov, kjer pa imamo res precej izkušenj in know-howa in spodaj še smo zelo ponosni na naše reference. Vsak dan imamo teh referenc več, bolj ugleden seznam in smo zelo ponosni na to, s kom se lahko delamo. Smo Microsoftov solution partner in s tem tudi izkazujemo, da smo v bistvu zaradi svojih certifikatov, referenc in vsega ostalega, kar je potrebno, pravzaprav trenutno vodilni na trgu. Tako da to je predstavitev našega podjetja, zdaj pa gremo kar naprej na bolj, dajmo reči, vsebinski del. Se pravi, kaj mi pravzaprav želimo narediti z različnimi okolji, je to, da jih želimo prestaviti v data-driven, a ne? Prej me je že Primož vprašal, koliko sem data-driven, če kaj obdelujem, pa imam R pa tako naprej, a ne? Kaj pravzaprav je to, da si na polno data-driven podjetje, je potrebno pač razviti vso ustrezno okolje, a ne? Na eni strani rabimo podatkovno analitiko. Jaz bom rekel, ta modri del je tehnološki del. Treba je ustvariti okolje, v katerem pravzaprav lahko dosti hitro, se pravi, obdeluješ podatke in jih potem lahko interpretiraš. Ker če imaš samo neke rešitve, ki jih potem nihče ne uporablja, potem pač si težko data-driven. Zato je zelo pomembno, da razvijamo pri managementu kompetenco data storytelling. Pomeni, da znamo interpretirati podatke in priti iz nekega visokonivojskega pogleda na neke konkretne, detailne razloge, zakaj je nekaj tako, kot je. In ko pridemo enkrat do tega, je pa treba te ugotovitve konvertirati v samo odločanje in potem to odločanje tudi nadgraditi s tem, da slediš, ali je ta odločitev imela je bila prava odločitev ali potrebujemo preprosto še eno malo drugačno odločitev. Dejstvo je, da vsi delamo napačne odločitve in umetnost je, da to prepoznavamo in da čim hitreje korigiramo in seveda sprejmemo čim več dobrih odločitev. Ok, Primož, imava anketo. Jaz bi vas prosil, da to anketo kar izpolnite, medtem ko bom šel kar v nadaljevanje. Namreč, ena stvar, ki bi jo rad z vami delil, je pravzaprav, je tudi prej iz uvodnih tistih vprašanj, je Primož pravzaprav malo namignil, da je sama zrelost organizacij, analitična zrelost organizacij zelo različna. In v bistvu nam tale piramida precej pomaga pri tem, do katerega nivoja smo prišli. Cilj je seveda priti na vrh, ampak realnost pa je, da je na vrh priti precej težko. Pa pojdimo kar lepo po vrsti. Se pravi, opisna
opisna analitična zrelost pomeni, da razumemo, kaj se je zgodilo. Imeli smo recimo 60 milijonov prometa, kar je 2% več kot lansko leto, recimo. To bi bila opisna analitika. Se pravi, vemo, kje smo in recimo z Exceli, ko obrnemo določene podatke, lahko pridemo recimo na tem nivoju čisto ok. Že se pa zaplete, da bolje razumemo, zakaj se je nekaj zgodilo, zakaj smo prišli na teh recimo 60 milijonov revenueja. Tukaj pa je vedno težava v tem, da določene stvari v poslovanju odklanjajo v pozitivno smer, nekatere pa v negativno smer in na koncu rezultat kot tak je neko povprečje. In če hočemo več razumeti, potem v bistvu moramo iti na level diagnostične analitike. Sodobna BI orodja znajo to zelo, zelo dobro pripraviti in tukaj je ključna ta vizualizacija, uporabniška izkušnja, da to lahko zelo hitro naredimo. Potem pa preidemo v zgornji del piramide, bom rekel temu, je pa napovedna analitika, ker v bistvu ti kot management ne moreš spremeniti preteklosti, lahko pa prihodnost. In zato je ključno, da čim bolje vidiš, kaj se bo zgodilo. Zato je pravzaprav sodoben, oziroma ta čas, v katerem mi živimo, smo se zdaj recimo ogromno ukvarjamo s tem, kaj se bo zgodilo, kje bojo težave, a bomo zaradi obsega naročil, kot imamo, to lahko sploh proizvedli, a imamo ustrezne, a bomo lahko reagirali na to povpraševanje z kadri, z nabavo, ne vem, katerimi omejitvami še, s katerimi se soočamo in tako naprej. Skratka, napovedna analitika je pravzaprav ključna za to, da se management začne ukvarjati ne s preteklostjo, ampak s prihodnostjo. In potem preidemo še v predpisno pa kognitivno, ki pa se pravzaprav sprašuje potem, kaj lahko naredim, da bom dosegel nekaj, in pa česa še ne vem. Lahko vstopam na nek trg in seveda, če to ni moj domači trg, je zelo težko vedeti, kaj se vse na tistem trgu dogaja. In ta trg lahko tako ali drugače, oziroma dogajanje na tem trgu vpliva na mene. Naprimer, lahko je vstopila velika korporacija na nek trg, na katerega tudi jaz vstopam, s tisto korporacijo bi pa lahko jaz tudi generiral določene posle in tako naprej. Skratka, to so neke stvari, ki so v okolju ali makro ali mikro okolju, ki pa jih v bistvu jaz sam nisem več sposoben skonzumirati na tak način. In dajmo reči temu celota mi potem pomaga. Mi zdaj v zadnjih 2-3 letih razvoja smo pravzaprav iskali kup enih načinov, kako priti na vrh te piramide in mislim, da nekaj odgovora že imamo, realnost pa je, da nam je trenutno uspelo priti na 3. nivo. Torej, napovedna analitika je tisto, kar bom v nadaljevanju tudi malo prikazal. Tako da, zdaj, preden nadaljujemo, se pravi, kaj je cilj? Cilj je razvijati okolje. Seveda se pa začne najprej pri tehnološkem delu. Se pravi, če grem tisti data-driven koncept, se pravi, ta arhitekturni del, se pravi tehnološki del, interpretacija in odločanje. Zdaj smo v tistem prvem bablu. Se pravi, sodobna analitična arhitektura, to je taka res visoko nivojska arhitektura, reče, da imam neke lastne podatkovne vire, imam neke zunanje podatkovne vire in seveda moj cilj je, da spravim to v eno enotno okolje, enotno jezero, kjer v bistvu potem začnem z obdelavo podatkov in jih pripravljam na način, da jih lahko vozim v analitične modele. Te analitične modele pa lahko za 2 namena uporabljam, ali jih dajem v dashboarding ali jih dajem v določene chatbote. Se pravi, te chatbote bi lahko uporabljal, se pravi, te semantične modele lahko uporabljam ali za user experience, se pravi, da bi imel na spletni strani chatbota, ki v bistvu pomaga customerjem, ampak namesto, da nekam po naključju bere nek spletno stran, pa recimo določa, ne vem, kakšne recimo, ne vem, dobavne roke ali pa recimo odgovarja na ceno ali pa kakšne take stvari. Nočemo, da v resnici prebere in se nekaj odloči, ampak želimo, da eksaktno odgovori na neko vprašanje. Torej, in ta eksaktnost je lahko zagotovljena ravno v semantičnem modelu,
ki je prav za ta namen dejansko pripravljen. Ne. Tudi Primož je prej rekel, a boš lahko rekel pač, ne vem, Copilotu, da mi pa zgenerira, ne vem, PID report, pa tako naprej, pa report, pa sales report, pa tako naprej, da mi to vse zgenerirajo. Ja, seveda, če bomo dobro prenesli vse te podatke iz lastnih in zunanjih podatkovnih virov v svoj lake, in bojo orodja, trenutno niso na tem nivoju, ampak bojo orodja res tako zelo dobra, bo Copilot res tako dober, da bo znal te podatke dobro prebrati in zgeneriral semantični model na podlagi njega pa dashboarding, potem mogoče to celo bo držalo pot. Ampak trenutno smo pa v svetu, ko pravzaprav se ukvarjamo največ z lastnimi podatkovnimi viri, beri ERP sisteme, prečrpamo v podatkovno skladišče in potem naredimo semantični model in dashboarding. Zdaj, tukaj bi mogoče za malo naredil eno ločico. Podatkovno jezero, čim se razlikuje podatkovno jezero od podatkovnih skladišč? Jaz bi rekel, da meni je najlažje tako razložiti, da rečem, imamo strukturirane podatke, pa imamo nestrukturirane. Da bo lažje, strukturirani so tabele, nestrukturirani so pa recimo PDF-i. Če prenesemo strukturirane podatke, torej, dajmo reči SAP-a, Dynamics-a ali kjerkoli ERP-a v podatkovno skladišče in tam te podatke obdelamo in jih damo v semantični model, je to pravzaprav klasično podatkovno skladišče. Je pa tako, da rečemo, zakaj se pa ta artikel boljš prodaja, kot pa recimo njegov brat, zakaj se pa tisti artikel ne prodaja. In določeni se ukvarjate s podatki, ki je tu grozno veliko enih lastnosti, da vseh teh lastnosti nima smisla shraniti v nek šifrant artiklov, ampak so to v nekih katalogih, prilogah in tako naprej in so to neki podatki, ki v resnici bi mi lahko razložili, ta dva artikla se razlikujeta v tem, pa tem, in market rajši kupuje ta artikel zaradi tega, ker je to. Tukaj bi potem zdaj dobil ta nestrukturiran vir, ki bi potem mi pomagal razložiti, zakaj se nekaj bolj prodaja kot nekaj drugega. In tako, to so zgodbe iz tiste zgornjega dela piramide, ki mi pomaga razumeti kakšne stvari, ki reče, te določeni artikli so res kompleksni, v čim je razlika. Posebej, če nisem vrhunski strokovnjak iz poznavanja, imamo v podjetjih različne strukture, različne ljudi, različne tipe ljudi, različne vrste strokovnjaka in levele njihovega znanja. Potem bi pa še tukaj rad obrazložil eno stvar, to je sicer moje osebno prepričanje, ali recimo bo na long term v resnici sam še chatboti tudi za potrebe analitike. Moje mnenje je, da bomo na koncu potrebovali oboje. Dashboarding in chatbote. Zakaj? Zato, ker se pravi nekaj raziskovalno. Ali mi lahko razloži, zakaj se ta dva artikla različno prodajata in zakaj, v čem je ta boljši, zakaj ga ima trg krajši in tako naprej. To bi bil vprašanje za recimo chatbota. Pri čemer dashboarding pa je okolje, ki nam pomaga pravzaprav voditi podjetje. Mi rečemo, mi želimo narediti letos namesto 65 milijonov 70 milijonov prihodkov, in to želimo narediti na ta in ta način in si postavimo neke cilje. In to pravzaprav je neka stvar, ki jo moramo imeti skozi pred očmi in stalno gledamo eno in isto metriko in vsi vemo točno, kam gremo in kaj je naš cilj. In ta dashboarding ni neka stvar, ki bi jo rekel, da mi pa vsak dan malo drugače pripravi in tako naprej, ampak moramo biti v bistvu konsistentni pri njem. Tudi vežemo recimo kakšno grmovanje na njega in tako naprej. Tako da jaz mislim, da v prihodnosti bomo imeli pravzaprav tako ciljno stanje, nekaj za raziskovalno analitiko, nekaj za stalno spremljanje, ki smo. Potem imamo pa tukaj primer še malo bolj visokonivojske sheme, se pravi, imamo različne podatkovne vire, potem pa gre to skozi proces obdelave podatkov. Mi tukaj radi uporabljamo pravzaprav to medaljonsko shemo, rečemo, se pravi bronze, silver, gold. Ko pridejo enkrat podatki iz različnih podatkovnih virov, jih najprej samo skopiramo v podatkovno jezero oziroma skladišče, kakor hočemo. Se pravi, tukaj imamo potem sam replikacijo podatkov. Potem pa jih začnemo čistiti in bolj, ko so očiščeni in pripravljeni za semantični model, višja je stopnja obogatenja. In ko imamo podatke pripravljene,
Torej, imamo zagotovljeno to single point of truth, se pravi, imamo zagotovljeno enotno točko resnice, potem pa te podatke lahko pošljamo v različne semantične modele. Zdaj, koliko semantičnih modelov potrebujemo, to je bilo prej rečeno, katere napake ste naredili v preteklosti. Ja, včasih smo naredili kakšen semantični model, ki je imel vse notri, ali pa naredili tako, da je bilo semantično modelov toliko, da niti nismo več vedeli, kateri je pravi. In tukaj je že malo modrosti, kako pa zastaviti, da je ravno pravo število semantičnih modelov glede na okolje. Vpliva veliko faktorjev, od varnostnih pravil do kakšen je poslovni model, kdo je za kaj odgovoren in tako naprej. No, in na teh semantičnih modelih so pa potem narejena različna poročila, kjer se pravzaprav konzumirajo sami podatki. Zdaj, zato, da imamo ustrezno okolje, se pravi, zdaj sem predvsej govoril o tem čistim hard tehnološkem vidiku, potem pa je treba to okolje na nek način zgraditi in pa seveda uporabljati. Zato smo mi tukaj pripravili eno tako matriko, kaj danes pravzaprav moraš imeti v okolju. Se pravi, BI kompetenčni center, se pravi, akademija podatkovne analitike. To je en tak zemljevid. Se pravi, najprej zelo dobra praksa je, da imaš neko generalno, lahko tudi e-gradivo, kjer pravzaprav razložiš, kaj je v tvojem okolju data-driven kultura, kaj so podatkovni viri, kako jih razumemo, kakšen imamo odnos do kvalitete podatkov in tako naprej. Skratka, to je fajn, da je pravzaprav vsak zaposleni v okolju gre čez kakšno tako, da moramo reči, onboarding gradivo. Potem pa nekako uporabnike delimo na 3 sklope, se pravi uporabniki Power BI poročil oziroma BI poročil, BI razvijalci in pa podatkovni inženirji, DVH razvijalci. Zdaj, če se najprej sfokusiramo na te končne uporabnike, smo jih dali v 2 nivoja, tako kot tudi obe ostali vlogi, pri čemer recimo tukaj rečemo, nivo 1 to so decision makerji, ki rečejo, ok, cool, jaz moram znati odlično uporabljati portal, znam narediti še kako what-if analizo in generalno je to. Potem imamo pa napredne uporabnike, to so recimo kakšni controllingi in tako naprej, ki te podatke mora iz njih potegniti vse, kar je. Ampak še vedno so oni pravzaprav uporabniki semantičnih modelov. Potem pa postanejo BI razvijalci, te pa delajo semantične modele, tukaj je treba tisti, se pravi, iz končne faze iti v eno stopno nazaj in reči, ok, kako se pa BI modelira, kako se pravilno modelira. Lahko, če model ni dobro postavljen, bo počasen, se bo dolgo preračunaval, bo porabljal ogromne kapacitete, boste rabili kupiti veliko, naprimer Azure ali pa kakšnega drugega clouda in tako naprej. Skratka, glede na to, kako je model zgrajen, je tukaj le pravzaprav v sodobnem času name of the game, koliko boš v resnici plačal za na koncu kapaciteto. Jaz mislim, da danes, če lahko stane BI 2-krat dražje, je return on investment lahko tudi samo en mesec, če si narobe zmodeliral, bo drago. Potem je pa še napredno modeliranje, to gre pa sam višja stopnja tega, kar sem zdaj ravnokar govoril. Potem imamo pa še eno, dajmo reči, vrsto zaposlenih, kjer pa pravzaprav se ukvarjajo podatkovni inženirji z tem, da to so mojstri, ki so sposobni zelo hitro prenašati velike količine podatkov v podatkovno skladišče, torej tisti prvi prenos v bronze, in potem naprej obdelava teh je pa potem DVH razvijalci, ki pa pravzaprav so mojstri za to, da učinkovito očistijo, prestrukturirajo, obdelajo podatke. Zdaj, določeni imate velike podatkovna skladišča, določeni jih še nimate, ampak v praksi recimo se določeni ukvarjate s tem, da recimo se vaše podatkovno skladišče pripravlja, 8-10 ur. To pomeni, da se moraš ti v bistvu že 10 zvečer prožiti za to, da je zjutraj nekje ob 8 zadeva ok in tvegaš ogromno. Glede na njihovo sposobnost, kvalitete, izkušenj in tako naprej, je razlika, ali to traja 10 ur ali pa traja, 2 uri. Kako so tukaj zasnovane stvari, je res izjemno pomembno. Spet lahko uporabljaš nore količine resursov, lahko to narediš optimalno. Ok, potem pa gremo naprej. Se pravi, ko govorimo enkrat o uporabnikih, imamo pravzaprav nekako 3 levele. Imamo dashboarding, imamo operativno analitiko
in pa live povezavo z Excelom. Se pravi, na koncu vedno v okolju rabiš ljudi, ki bojo v Excelu odprli te podatke in bojo spivotirali lahko tudi več semantičnih modelov v enem Excelu in bojo nekaj modelirali in delali razne scenarije in tako naprej. Jaz bi zdaj šel kar na portal in z vami delil ekransko sliko. Se pravi, mi imamo tukaj vzpostavljen en demo portal, kjer lahko malo prikažemo te naše dobre prakse. Nihče nima čisto tako, je pa to neka smernica razvoja, ki smo jo zasnovali. Se pravi, jaz sem zdaj tukaj v BI aplikaciji. Znotraj Power BI je lahko teh aplikacij več, je pa Power BI okolje, kjer lahko v bistvu vsi kar malo ustvarjamo, če smo seveda ustrezno kompetentni. Lahko pa samo beremo. Ok, in dobra praksa je, da vzpostavimo dashboard. Dashboard je pravzaprav, bi rekel, tista spodnji level na tisti moji piramidi, ki sem jo kazal, se pravi, kaj se je zgodilo. In tukaj vidimo, da se je v letu 2026 zgodilo za 4 milijone realizacije, kar je 6% manj kot v enakem obdobju previous year to date. Se pravi, v enakem obdobju kot lansko leto, trenutno nam gre najboljše. Pri količinah smo še precej slabši, smo pa dobri pri RVC-ju. To je recimo zdaj ta prodajna linija KPI-jev. Potem imam finančne kazalnike, imam terjatve obveznosti, imam proizvodne kazalnike, imam supply chain kazalnike, imam HR kazalnike, project management kazalnike, marketing in še kup drugih modelov, raznih ESG in tako naprej imamo na zalogi. Tukaj za danes se bomo malo sfokusirali, ne bomo pokazali vseh, ampak samo toliko, da dobite občutek. Se pravi, zdaj tukaj vidim, kaj se je zgodilo. Če kliknem na ta kazalnik, se bom pa spustil level nižje, to je pa zdaj, ali pa po piramidi sem šel pa stopničko višje. In bom v bistvu prišel na operativno poročilo. Zato, ker je fajn izkoristiti celoten prostor, bom izbral še full screen mode in zdaj pravzaprav to je neka stvar, kako naj bi sestanki pravzaprav izgledali. Se pravi, ko se dobi kolegi nekega oddelka, proučuje, kako bi radi izboljšali svoje rezultate, kje smo, kaj delamo dobro, kaj ne delamo dobro, je tako poročilo potem fino, da ga kar skupaj gledam. Ok, in zdaj, jaz sem tukaj pravzaprav nastavljen filter za leto 2026, in zdaj bi lahko interpretiral, kaj se dogaja. Vidim, da slovenski trg je malo padel, italijanski trg je rastel, avstrijski mi kar nagaja in tako naprej, ampak še vedno je slovenski trg največji. In Power BI je pravzaprav orodje, kjer lahko v bistvu z enim klikom vse ostale vizualizacije prilagodim temu filtru. Se pravi, v bistvu grafiki so filtri. Če kliknem recimo še enkrat, boste videli, da so se prilagodili. Če kliknem nekje na belo površino, se ta filter odstrani in spet imam v bistvu ponastavljeno stanje. Če kliknem Italijo, se mi bo prilagodilo na Italijo. 11% več in tudi tukaj le vidim produktne skupine, niso vse produktne skupine boljše, ampak imamo pa mestna kolesa, ki pa blestijo, lani nismo pa prodali nič. Ok, skratka, hitro lahko interpretiram zdaj te podatke. Jaz bom zdaj tukaj, mogoče da mi bo malo lažje, ker je set podatkov večji, se predstavil v leto 2025, takole, in bom imel končni rezultat. Se pravi, prodajna vrednost v 25, zelo informativen naslov, govori, da smo naredili 62,5 milijona revenueja, kar je 3,4% slabše. Vidimo, da imamo avgust pa september precej slabša, napram previous year še eno leto, torej nazaj, večina mesecev pa je tudi bila kar dobra. In z miško lahko kadarkoli označim takole tudi več elementov hkrati. Torej, če hočem dobiti recimo sam prvi kvartal, lahko te 3 mesece označim in potem v bistvu kar dodajam nabor filtrov. Pa rečem, ok, te 3 meseci na slovenskem trgu. Se pravi, zdaj imam že 2 filtre. Q1 plus Slovenija in potem lahko rečem, ok, boljš, slabše. Ok, poglejmo, kaj Mateju ni šlo na slovenskem trgu v prvem kvartalu. In v tej tabelci zdaj vidim kar detajle, koliko smo česa prodali, koliko smo v enakem obdobju prodali še leto pred tem in kakšna je ta deviacija. Pol imam tukaj še kup enih ostalih izračunov,
ki mi lahko pomagajo razumeti, kako je pa z RVC-ji, in tako naprej, pa količine. Zakaj je to zelo fajn, da imaš noter, zaradi tega, ker v bistvu lahko kadarkoli izvoziš export the data v Excel in dobim snapshot podatke tega, kar sem tukaj zdaj ravno kar gledal. Lahko pa v bistvu preprosto samo še z tem pluskom grem v globino pa rečem, ok, kaj pri mestnih kolesih ni šlo tako, kot bi mogli iti, in spet vidim to tezo, da zmeraj neke stvari grejo v plus, neke v minus, no tukaj vidimo, da tole e-kolo je bilo boljše, tukaj pa bistveno slabše. Spet kliknem nekam, da resetiram vse filtre in začnem nov storytelling. Torej, to, kar sem ravno kar klikal po teh grafih, temu rečemo data storytelling. Ok, zdaj, da ne bom predolg, bom pokazal še nekaj viewjev, se pravi, mi imamo tukaj pogled trend viewja, kjer v bistvu hočeš pa malo z distance pogledati na zadevo, pa potem lahko klikam po teh kategorijah, pa rečem, ok, Italija, mestna kolesa, so kakšne zakonitosti noter in tako naprej. Skratka, lahko hitreje vidimo, kaj se dogaja. Tukaj zgoraj imamo možnost preklopa v kakšno analizo kupca ali pa kakšne podrobne podatke ali pa gledamo kakšne napovedi. Tako da to je zdaj v tem trenutku to. Primož, imamo mogoče kakšno vprašanje? Ne, zaenkrat ne, bi pa izkoristil zdaj samo link nazaj na tvojo temo, ki si omenil v bistvu tisto piramido analitičnih zrelosti. Evo pa bi dala našim udeležencem vprašanje, da se opredelijo, kje menijo, da so na tej piramidi. Tako da bi bilo zdaj primeren čas za to, ti pa lahko v bistvu kar nadaljuješ. Ja. Odlično. Potem pa se pravi, se bom vrnil na tale slajd in bom rekel, ok, dashboardi, se pravi, to je tista prva visokonivojska slika. Potem imamo operativna poročila in potem imamo še ta live povezava z Excelom. Zdaj, če vam demonstriram to, kako to izgleda v praksi, pa se bom tukaj tale full screen mal zaprl, pa se bom vrnil sem nazaj, samo trenutek. Ok, imam jaz tukaj zgoraj že pripravljen en tale report. Sem trenutek, da tukaj se nazaj vrnem na tole. Ok, tako. In potem rečem tukaj možnost eksporta. Tole. Se pravi, imam možnost izbrati Analyze in Excel. Ko izberem Analyze in Excel, se mi odpre takle uporabniški vmesnik. Jaz sem tukaj že vnaprej izložil, da imam pravzaprav možnost hitro sestavljati. Ampak kaj se mi pravzaprav zgodi? Zgodi se mi to, da se mi nek semantični model, ki sem ga rekel Analyze in Excel, odpre in potem z vrtilnimi tabelami zlagam custom reporte in jaz sem si tukaj naklikal še recimo, ne vem, da, ok, zdaj nekaj minut že minilo, pa bi mogel še enkrat se prijaviti noter, ker v čas gleda, imam pravice ali ne, ampak ja, evo, se že dela. Skratka, lahko tukaj s nekimi temi gumbki naredim si določene filtre in imam pravzaprav podrobne podatke v samem Excelu. Lahko si tukaj naredim tudi več Excelov oziroma več semantičnih modelov, več listov in med njimi delam razne izračune, formule in tako naprej. Ok, zdaj, če se vrnem nazaj, torej to je ta komponenta, in to je en tip uporabnikov kot tazga. Ena stvar, o kateri smo govorili, je, oziroma ena stvar, ki smo jo v napovedniku rekli, kako pa izbrati tehnologijo. Je Primož že me nekako uvodoma mal spraševal o teh stvareh, a je ključno izbor tehnologije. Ja, na koncu je seveda pomembno, s katerimi orodji delamo, ampak vsa orodja ki so recimo na tem Gartnerjevem kvadrantu, so vrhunska, z vsemi lahko narediš res veliko. Kaj jaz mislim, da je pa vendarle dati v neko odločitveno shemo, pa je, kakšno perspektivo orodje ima. Tukaj lahko, če malo gledamo, kakšne investicije se v ozadju dogajajo, predvsem pa zdaj, ker je AI doba, recimo Microsoft pač ima tukaj močno partnerstvo z OpenAI-jem in te stvari, se mi zdi, da so res zelo pomembne, da boš imel tudi za AI dobo izbrano pravo tehnologijo, recimo. To je razlog, zakaj nam ta del všeč.
Poleg tega so investicije v tovrstne tehnologije res nore in ja, nekaj si jih res lahko privošči slediti temu razvoju. Bolj pa bi še rekel, da so pomembne te preostale 3 točke. A lahko za izbrano tehnologijo sploh zaposlim kakšnega razvijalca? Kdo pa pozna neko tehnologijo, ki tukaj v tem okolju pravzaprav je zelo redka? A bom lahko najdel ljudi? Ali je na trgu svetovalno podjetje, ki ti prinese know-how in ti pomaga hitrejši čez določene stvari, da se ne spotikaš vsako stvar. In pa, nažalost, kakšna so varnostna in politična tveganja, včasih smo govorili samo bolj o varnostnih tveganjih, kdo je tisti, ki je sposoben zagotavljati varnost tvojih podatkov, tam pa moramo že vdati v kontekst tudi razna politična tveganja. Primož? Živijo. Dve vprašanji ste se pojavili in mislim, da je zelo dober moment v bistvu, da na njih tudi odgovoriva. In sicer, Barbara, hvala. Barbara je želela poudariti v bistvu in da bi morda tudi ti povedal, kako je to, še enkrat pojasniti in kako je to pomembno, kako so zares za te prikaze, katere si pokazal, končne, pa dashboarde in tako naprej, pomembno strukturiranje podatkov in kakšen ima efekt na te prikaze kvaliteta podatkov, to se pravi kakovost podatkov. Ja, super, res krasno vprašanje. Namreč, ko se enkrat BI-ja lotimo, je vedno se ga lotimo seveda, da bomo mi delali dobre odločitve, da bomo mi postali data driven in da bomo klikali in sprejemali dobre odločitve. Ampak v resnici je prva faza, oziroma ko gremo enkrat v tak projekt, se zgodita 2 stvari. Ena stvar je, da pravzaprav začnemo analizirati podatke, kakršni so, in se mora najprej zgoditi neko pospravljanje teh podatkov, urejanje šifrantov. Naročniki šele velikokrat vidijo, imajo slabe podatke, in potem se začne, pokažemo te slabe podatke, pa bomo potem začeli te slabe podatke urejati. Nekateri naši naročniki so ugotovili tudi, da njihovi okolja niso sposobna vseh podatkov, ki si jih oni želijo v resnici za tisto, kar hočejo gledati, pravzaprav niso ustrezna orodja za njih, in so pa mogli kakšna orodja tudi zamenjati in tako naprej. Skratka, tukaj se res pokaže, ko podatki pridejo pred uporabnika, kakšna je njihova kvaliteta. Da so pravilno zmodelirani in tako naprej. Ok, to je en aspekt. Drugi aspekt, ki sem prej rekel, kaj se zgodi, se pravi, eno je kvaliteta podatkov, druga je pa, da je treba na novo premisliti definicije. Kako mi v resnici RVC sploh gledamo? Kako mi gledamo lastne cene? Kaj je lastna cena ena sploh je? Kaj vključuje? Kaj je lastna cena 2, 3, 4? Vse te stvari je treba jasno zdefinirati in tukaj bomo malo z Excelom popravili, pa tiste vrstice ven držali. Ne, definicije morajo biti jasne in priti morajo vsak dan čez avtomatizirano analizo na enak način in ponovljivo. Tako da, to sta prva 2 efekta. In ko enkrat dobimo zaupanje v BI, potem šele pride tisto, kar potem je data driven, torej odločanje in tako naprej. Ja, super. Struktura in na drugi strani seveda, če imaš garbage v svojih podatkih, je tudi potem... Škotka, treba je videti, kje je garbage, pa zrihtati, vse ni drugega. Kaj pač? Super. Katarino pa zanima naslednje in sicer gre bolj v tale self-service, to se pravi, kako je z obvladljivostjo, če uporabnikom nivoja 1 dovoliš, da oblikujejo svoje poglede in pa kako je pol, če nekdo pač ima dostope, kako je koristno, ali zdaj uniči osnovni report, ko sam začne nekaj po svoje delati, ko že imaš neko verzijo poročila objavljeno. Ja, tako. Vrhunsko vprašanje. Demokratizacija podatkov tudi. Ja, jaz temu rečem demokratizacija podatkov, se pravi, treba je okolje zasnovati tako, da tam, kar gledamo, corporate level, jaz rečem, se pravi, tam, kar gledajo, uprava, tam naj bojo stvari, ne more kar malo po svoje delati. Dajmo pa narediti okolje, kjer pa ti rečeš, ok, dajmo imeti nek delčni BI, kjer pa v bistvu seveda ljudje z ustreznimi kompetencami in pravicami in tako naprej, lahko iz tega semantičnega modela naredijo neko svojo verzijo, seveda na nekem operativnem nivoju rabimo malo drugačne poglede, kot pa na nekem executive nivoju. In ja, treba je v bistvu narediti ekosistem, kjer se ti isti podatki, single point of truth, iste definicije pa uporabljajo lahko tudi za različne namene. Tako. In je to zelo, zelo, zelo dobrodošlo, ker potem v bistvu se izogneš, ljudje vedno najdejo voda vedno najde pot in tudi tukaj je, pri ljudeh je tako, vedno bojo najdel, bojo pa začeli spet Excel uporabljati, pa tako naprej, pa spet nismo načarjeni. Super, hvala ti za odgovore.
Evo, Ok, nadaljuješ. pojdimo naprej. Ja, mi uporabljamo pri svojem delu Fabric. Fabric se veliko zadnje čase pojavlja. Mogoče bolj poznan je Power BI. Power BI, zdaj vsi, mi imamo Power BI, rečemo, ne veliko krat, ne mi imamo Power BI, ampak danes pa gremo v ero, ki potrebujemo še malo več. Zdaj, kaj pravzaprav Fabric je? Jaz bi tako rekel, tako kot je Microsoft Office zbirka ali pa družina nekih orodij za delo v pisarni, je Fabric družina orodij pa okolje za delo z podatki. OneLake je jezero, kamor dajemo podatke, potem imamo pa tukaj kup enih orodij, od data science orodij in tako naprej, s katerimi lahko potem se s temi podatki tudi se ukvarjamo in delamo. Tako da Fabric je AI-driven platforma in je nekako, jaz mislim, da koliko je bil zdaj zadnjih 7 let, 8 let Power BI, tisti narekovalec trendov, je zdaj to v bistvu samo malo na višjem nivoju, rečemo pa Fabric. Tako da, zdaj bi še pa pokazati še tale delček, se pravi, zdaj, do zdajšnji moji demoti so bili usmerjeni vsi v kaj se je zgodilo, a ne? Zdaj pa v nadaljevanju bi pa se pogovarjali, kaj pa se bo zgodilo, a ne? In sicer to bomo pokazali na tele način demotu, mogoče se malo prestavim za začetek najprej na portal, pa bom tukaj le kliknil kar na plan. Ok. Se pravi, dve vsebini imamo tukaj le, ne? Se pravi, ena je forecast, ena je pa plan. Tako pri nas razumemo eno in drugo. Plan je nekaj, kar si na začetku leta postavimo in rečemo, to so moji cilji. To si želim doseči. Ali je to v finančnem, prodajnem ali proizvodnem segmentu ali kjerkoli, karkoli, lahko splaniram in rečem, to je moj cilj. A ne? Forecast je pa moja napoved, kaj jaz trenutno vidim, da se bo res zgodilo. Ne? In če kliknem tukaj na tale forecast view, a ne, bom tukaj videl tudi celo leto, ki pa je sestavljeno iz confirmed plana, oziroma ta siva v zadju je confirmed plan, tale rumeni stolpec je moja napoved, tale temni stolpec je pa moj actual. Torej, actual plus zadnji forecast, zadnje posodobljeno moje videnje realnosti sveta v tem trenutku, a ne, je tisto, kar je moja napoved, da bom končno leto naredil. In tukaj smo zgradili to uporabniško izkušnjo, ki rečemo, aha, vidiš, tale je že lockdown, tega ne moram več popravljati. Ne? Vsi teli, ki so pa ostali, so pa še odprti. A ne? In jaz se lahko zdaj prvošam in rečem, aha, ok, lej, mi bomo zdaj naredili eno akcijo in to pomeni, da bomo v aprilu gorska pol zmetena, pa takole bom razprl, tukaj le poizkusili doseči 800 prometa. A ne? Zaradi tega pa tega bomo torej dosegli. A ne? Se pravi, videli ste, ker sem popravil na 800K, so se vse proporcionalno povečali. Ampak pa rečem, veš kaj, se tu pa ni realno, da bomo tega prodali toliko, pa bom dal nazaj na 180K in sem naredil bottom up. Torej, to v Excelu ne morem narediti. Ali imam formule zgori, ali imam formule spodaj. Tukaj pa sem to lahko naredil. In potem lahko naredim še, ne vem, 5% bomo tukaj le povečali, pa na letni ravni želim narediti le 11, cank. Ok, save. In kaj bo zdaj se zgodilo? Zdaj boste pozorni, a ne, tle je 59, zdaj sem precej dvignil ta moj forecast in se je spremenil na 61. Vsi grafi so se takoj posodobili in to je pravzaprav logika, a ne, kako jaz pravzaprav tukaj le zdaj forecastiram, ne. S planom je pa zelo, zelo podobno, samo v vsebini se razlikuje. A ne? Jaz bi lahko tudi zdaj hitro šel zgenerirati nov inicialni plan, to naredimo v 10 sekundah, rečem, skopirim mi lanske podatke, pa dodaj mi še, ne vem, zadnji forecast zraven, pa potem v bistvu rečem, daj mi 3% za štart gor, save nam in to je moje izhodišče za planiranje. A ne? Se pravi, to je moja osnova. Lahko naredim scenarije, verzije in tako naprej, razveljavam kakšno potezo, torej imamo revizijsko sled in tako naprej. Ta dva, forecast in plan, to, kar sem zdaj kazal, to ni v bistvu generična rešitev Power BI-ja, ampak je v bistvu naš razvoj, kako pravzaprav v Power BI-ju vendarle zagotoviti tudi tisto tretji level zrelosti v piramidi. Ok, in potem je izjemno pomembna stvar, je pa comparison view. A ne? Tukaj le smo pripravili en pogled
kjer pravzaprav izbereš in rečeš, daj mi, ne vem, forecast, pa plan primerjaj med sabo, lahko nastavimo tudi tako, da vsak teden naredi snapshot forecasta ali pa vsak mesec naredi snapshot forecasta, pa potem v bistvu primerjaš zadnja dva forecasta, pa reč, kaj se je spremenil, pa pobarvamo tiste stvari, ki so odkloni, pa tako naprej, ne. Lahko jih primerjam tudi večkrati in tako naprej in tako naprej. In ko pravzaprav tudi, če bolj razumem tisti drugi level, kaj se je spremenilo, ampak za prihodnost. In to je tisto, ki pa lahko jaz kot menedžer danes rečem, zadnji forecast prodaje je pa na tem segmentu drugačen, kaj se dogaja, ne? In to mi je pa tudi osnova, ki mi lahko pomaga pri samem odločanju, da naredim neke drugačne strategije, scenarije in tako naprej. A ne? In kaj je še pomembno, ne, za vizijo te naše piramide, ki smo jo tam vizualizirali, ne, imamo tale pogled s komentarji. Kaj mi omogoča ta pogled s komentarji, je, da tukaj na tej matriki, a ne, na poljubni točki, a ne, zgeneriram discussion, a ne. Jaz lahko naredim create discussion in to pomeni, da se tukaj na levi strani, zdaj, ker se mi malo mudi, bom kar tole odprl, ne, imam tukaj ležen discussion odprt, ne, kjer lahko jaz nekaj pišem noter in pogovarjam na nek topic, ne. Tukaj smo pa zdaj v tistem srednjem delu, odločanje, ne. Dajmo tukaj narediti neko akcijo, pa dvigniti promet za 10% v tem mesecu in tako naprej, ne. Da smo potem data-driven vodeni v tem smislu in da tudi vemo, kakšno odločitev smo na katero podatkovno točko dali in jo potem probamo slediti, ali je bila realizirana ali ni bila realizirana. V naslednji fazi, s čimer se mi danes v razvoju ukvarjamo, pa je, kako lahko te discussion generira Copilot. Daj naj mi zgenerira vsak dan kakšen tale, ne, a si videl, da je na tistem trgu nov partner, lahko da je tvoj konkurent, ker se pokvarja s podobnimi stvarmi, a bo še vedno enako prodal, če bo dobil konkurenta, ali lahko temu, ne vem, kupcu, ki prodaš in tako naprej. Skratka, tukaj pa želimo, da generira. Verjetno bo veliko se stvari zmotil, pa bomo rekli ne, pa se bo on kaj naučil z tega ne, pa tako naprej, ampak ideja pa je, da ne, da sam jaz razmišljam, ampak da razmišlja tudi on in mi pomaga razmišljati. In to je naša vizija, kako pravzaprav naprej. In če zdaj pokažemo to arhitekturo, da bomo bolj razumeli, se pravi, tukaj imam forecast, pridejo zunanji notranji podatkovni viri, se naredi podatkovno skladišče, potem še s strojnim učenjem pa AI-jem probamo ga kaj učiti, potem naredimo modele iz tega in pošljamo to uporabniku. In to mora zelo hitro laufati. In tukaj je v bistvu tisto mojstrovanje, s katerim smo se mi recimo zdaj veliko ukvarjali, to, da v bistvu semantični model takole hitro lahko osvežiš, je pač treba tehnologijo poznati do robov, da potem to lahko potem nekako zagotoviš uporabniško izkušnjo. Noben ne čaka 10 minut, da se bo tam naložilo novo stanje, pa da videl, kje na grafih so neke deviacije, ne. Tako da uporabniška izkušnja mora vedno biti v ospredju, če hočeš imeti na koncu consumption. In še mogoče tole kot ideja, se pravi, jaz sem zdaj bil v planskem pa forecast modu prodaje, ampak mi imamo v resnici, danes imam malo premalo časa, da bi vse pokazal, ampak ta prodajni modul, ta forecast iz prodaje gre pravzaprav takoj tudi v zaloge po nabavo. In on v bistvu, tako ko se je osvežil report za prodajo, se osvežita tudi v ozadju tista nabavni pa zaloge, ampak tukaj pa je ena shema, ki pravzaprav reče, še imam planiram OPEX-e, se pravi operativne stroške, CAPEX-e, se pravi investicije, plan prihodkov, planov, lahko kadrovski plan, takšen drugačen plan zgeneriram s to matriko, ki jo lahko za različne javnosti tudi z različnimi varnostnimi pravili, pa z različno uporabniško izkušnjo lansiram, zberem vse te podatke in jih potem pravzaprav seveda hočem na koncu narediti sveti gral, prav gotov plan denarnega toka, IPI in pa bilanca stanja. Ne sam plan, forecast, ves čas simuliram in ves čas gledam, kam grem in pa probam videti v bistvu ta svoj ekosistem, kam pluje. Vse naenkrat ne gre, zato je dobro, da razbijaš na logične, smiselne celote in da rečeš, ok, zdaj tole obvladujemo in že delamo, zdaj pa kako ta vpliva na tega, kako vpliva na tega in tako lepo počasi razvijamo svojo organizacijo. In se pravi, tukaj vidite, da so povsod po trije, optimistik, pesimistik pa normal, na nivoju delčnega menedžerja je ta, da reče,
tale subverzija mojega forecasta se bo imenovala optimistični plan. Tega pošiljam in jaz si lahko zgeneriram 3 verzije, ampak enega pa moram deklarirati kot tisti, ki je optimistik. In ta optimistik potem pošilja v optimistik EP plan, recimo, ali pa denarnega toka v tega. Se pravi, te dva sta že vesta, da sta povezana, ampak ja, moraš pa imeti ustrezen podatek na sebi. In to je pravzaprav zdaj ta 3. level. 4. level, delamo z njim, prompti bojo počasi začeli delati, Copilot je vsak dan pametnejši, sam Fabric je vedno boljši in te tehnologije, jaz mislim, da zdaj v letošnjem letu bomo še na tem zgornjem delu piramide tudi uspeli imeti res uspehe. Zdaj imamo vse laboratorijsko, pa se še ne bomo hvalili, da dela tako, kot je treba, ampak v letošnjem letu pa mislim, da bojo tukaj se zgodili tudi prehodni. Super, Rok. Mislim, da si nas zelo lepo popelo, kako v bistvu in s katerimi tehnologijami lahko priješ na višjo stopnjo v bistvu zrelosti BI in podatkovne analitike. Ne? Zdaj, mislim, da sta še 2 zelo dobre vprašanje, na katere bi bilo dobro odgovoriti. In sicer, Peter pravi, da danes uporabljajo nekaj poročil, kdaj je smiselno uvajati tehnologijo podatkovnega skladišča. Ja, zdaj, če okolje je zelo majhno, najbrž je cost benefit hitro problematičen. Ne? Če pa je okolje malo večje, ne? Torej, da nimam več kontrole nad vsem dogajanjem, da bi obvladoval posel, ne? Je pa kar zelo fajn, da se podatkovno skladišče tako izpostavi. Zakaj? Treba je vedeti, da to, da mi poganjamo določene analitične obdelave podatkov, seveda zahteva obremenitev sistemov. Ne? In če ti pravzaprav hkrati na produkcijski ravni informacijske rešitev poganjaš težke analitične obdelave, ja, mogoče pa ne bo zdaj izdal računa, ne? To pa seveda ne smeš dovoliti. Tako da je treba biti pazljiv, da z nekim zelo strastnim analiziranjem podatkov in koliko fajn sem zdaj napisal eno kodo, tam ne ustaviš po procesu. Tako da to je en dober razlog, zakaj. Poleg tega drug razlog pa je, da vendarle avtomobili so za po cestah, ne za po travnikih, in tako je tudi v analitiki, treba je za analizo uporabljati ta prava orodja, za zbiranje podatkov pa ta prava orodja. Tako da jaz mislim, da je treba s pravimi stvarmi se lotiti, pa bo vse ok. Dobra analogija tole, ja. Ja, ni fajn. Ok, Petra še naprej zanima in mislim, da je tudi to pomembno tako generalno za audience. BI projekti in pa seveda njihovo lastništvo, dajmo temu reči, pa sponzorstvo. Ne? Kaj bi svetoval v ekipi, ki mora najprej prepričati vodstvo ali pa operativo, da to se pravi BI projekt ne gre za IT projekt, ampak da gre za poslovno orodje, pa za orodje, ki pomaga pri poslovnih odločitvah? Tudi pospravljanje podatkov in tako naprej. Jaz mislim, da enkrat, bom tako odgovoril, enkrat mi je en gospod predsednik uprave ogromnega milijardo prometa in plus vprašal, kako naj on vpliva na digitalizacijo tega poslovnega sistema. Se rekel, pa povejte, kakšne reporte hočete imeti. Saj, če ni podatkov za te kazalnike, ki se jih hoče gledati, potem se mora avtomatično zgoditi celotna digitalizacija. A je zdaj CEO milijardnega projekta odgovoren za to, da bo izbral pravo tehnologijo, pravo vsebino in tako naprej? Ne, to so strokovne službe, ki morajo se s tem ukvarjati in potem deliverati neke ustrezne rezultate. Če pa ti postaviš, kaj je pa, to pa je management naloga, kaj bomo merili, kako bomo gledali in kaj so ciljne vrednosti, to pa je seveda management tool, management operacija. In iz tega mora iti pravzaprav celoten BI naprej. Če pa pravzaprav bomo vse prečrpali, pa vse polanalizirali, kaj imamo in tako naprej, je pa verjetnost uspeha veliko manjša. To bo drago poprašanje, kakšen bo business value. Zagotovo je pač dobro imeti ta prave stakeholderje zraven, da se zadeva zares zgodi. Jaz mislim, da je treba pravilno razumeti, da je pač, jaz vidim, da tista okolja, management pol, ko enkrat imajo vzpostavljen ustrezen BI, zelo redko zaide v ERP.
ERP ni menedžerjev orodje, ne? ERP je orodje za veliko ljudi znotraj organizacije, ne? Menedžer pa tam res redko zaide. Ne? BI pa je menedžersko orodje. Ne? Na zelo različnih nivojih, da se bomo razumeli, ne samo executive level, ne? Se pravi, menedžiramo veliko stvari. Rok, hvala ti, da si podelil ogromno znanja. Zdaj še pač se mi zdi res mehkejše teme, pa izkušnje, katere so, pa jih je težko mogoče tudi v bistvu nekako predstaviti v takem webinarju, tako da hvala ti za to. Jaz sem že launchal tudi še v bistvu zadnjo anketo, če koga zanima, kako se v bistvu posveti v vašem podjetju po piramidi analitične zrelosti, navzgor vam z veseljem pomagamo, se lahko tu prijavite. Drugače pa, če vas zanima, kako sodelovati z nami, to se pravi, seveda nas lahko kadarkoli kontaktirate. Na začetku sem vam želel zaželeti še čim večkrat srečati se z nami, ne? Da smo skupaj na teh dogodkih, na projektih, morda na izobraževanjih. Če se sprašujete, to se pravi, kako, kakšne oblike, eden izmed načinov je tudi takega, katerega trenutno vidite na ekranu, to se pravi, mi imamo določena poročila, določene rešitve že standardizirane, lahko nas pokličete, vam jih pomagamo v bistvu samo implementirati. Potem seveda lahko pomagamo pri projektih, ki so popolnoma custom in narejeni po vaši meri, in pa seveda zadnja rubrika, to se pravi, to so pa poročila na ključih, mi kličemo, to so pa poročila, ki so dejansko namenjena tistim morda najmanjšim, ki želijo standardne poglede in gre v bistvu samo za implementacijo prepece na posamezen sistem. Seveda, Rok je že prej omenil, da lahko se srečamo tudi na izobraževanjih. Rok je omenil, kako pomembne so BI kompetence. Mi bomo na naslednjem webinarju malo več predstavili tudi sam naš ta BI kompetenčni center, kako to funkcionira, kako vaše time graditi, da bodo prišli do ustreznega znanja v ozadju, tako da to nekako naslednjič. Sicer pa vedno se lahko z nami družite tudi na naših akademijah, ki imamo različne. Tako da zagotovo se vidimo aprila na MIS, to se pravi na Mednarodnem industrijskem sejmu, tako da možnosti je veliko, sicer pa vedno lahko zavrtite oziroma odprete splet, si ogledate našo knjižnico, ker je veliko znanja gor, ali pa zavrtite telefon, evo tukaj je moj pa od Roka, si lahko tudi slikate, pokličete in vam bomo kdorkoli od naše ekipe z veseljem svetovali. Še enkrat vsem hvala, da ste bili z nama in z nami, uspešno leto še naprej in ja, se vidimo. Srečno!